Na proslavi v počastitev občinskega praznika občine Pesnica so bila podeljena številna občinska priznanja. Podelili smo županova priznanja, podelili smo priznanja občine, podelili smo tudi dva zlata grba in še eno res veliko zadevo smo danes podelili, to, ki je ne podeljujemo vsako leto, to je tudi naziv častna občanka občine Pesnica. Častna občanka je postala Veronika Frajzman. Ta naziv si je prislužila za izjemen prispevek na področju humanitarnih dejavnosti in dolgoletnega vodenja krajevne organizacije Rdečega križa Pesnica. Rojena Pesničanka sem, že od malih nog, tudi osnovno šolo sem tu hodila, potem smo pač nadaljevali gimnazijo v Mariboru in še tako naprej, kar smo doštudirali, da smo prišli do svojega poklica. Sem ponosna na svojo Pesnico, tu tudi živim. Še danes v 90-ih letih je zelo aktivna. Moja leta so že visoka leta, ampak podpiram vsakega mladostnika, ki pač nekje ima svojo iluzijo življenja. Podpiram tudi mlade, da se vključujejo v razne organizacije, da delajo. Mladina, recimo turistično društvo, bila sem v vseh teh organizacijah, turističnem društvu, Rdečem križu pa res najdalje, ne? Tako da mi je pač to ostalo, se še zdaj do konca, kako dolgo še bomo lahko, ne, delali v Rdečem križu. Imam tudi dober odbor, dobre člane, pa seveda tudi krajane, ki nas podpirajo. Prav tako so počastili preimenovanje večnamenskega kulturno-turističnega podjetniškega centra v večnamenski center Pesnica in pomenovali glavno dvorano v kulturno dvorano Toneta Partliča. Na to je Tone Partlič več kot ponosen. Sem prišel z 4 meseci, odšel sem pa 20 let, ampak zdaj, ko sem v penziji, so me nekako povabili, da nekaj režiram v tem kulturnem društvu in se mi zdi, da sem se vrnil ne samo domov, ampak tudi čas svojega otroštva, ko sem šele spoznaval svet. Bolj sem nekak, čeprav mi seveda malo špeh raste, ker sem častni občan, zunaj je Lipa, Toneta Partliča, zdaj so dvorano premenovali, ampak se mi to v resnici ne zdi tako bistveno. Bolj se mi bistveno, da neka občina ima med častnimi občani 3-4 svoje kulturnike. Ob tej priložnosti je bil premierno prikazan dokumentarni film o njegovem življenju in delu. Videli res njegov izjemno širok opus in vse, kar je v življenju počel. Zelo smo veseli, da je kar nekaj knjig tudi namenil Pesnici, med njimi tudi zadnji roman z naslovom Pesnica, predtem pa tudi seveda se film Moj ata socialistični kulak je snemal v Jerenini in seveda tudi v Pesnici, na kar smo vsi zelo navezani in veliko tudi ponosni. Prizna, da svojih knjig ne bere, zato so bili občutki ob ogledu dokumentarnega filma posebni, a se z veseljem spominja trenutkov njegovega življenja. Sem povedal v filmu, da ne berem nazaj svojih knjig, tako sem tu ves nesrečen, ko se gledam. Ne? Vse me žena ruka, pa reče ni slabo, pa sem do in gorajže. Ne, seveda sem in vesel, da sem videl, in vesel tudi za Pesnico, ki je prisotna na filmu. Film so zbrani nagradili z bučnim aplauzom. Sledilo je druženje in pogostitev. Poletje v Pesnici bo sicer precej pestro, tako da vabljeni na občinsko spletno stran, ko gledo dogodkov.